nadaljujemo z elegijo svojim rojakom, ki nam jo bo povedal danes naš mariborski kolega Bojan Maroševič. Prosim. Zemlja Kranjska, draga mati, kdaj bo utihnil najni jok, ali kdaj bova videla ostati bratov jaz, ti čast otrok. Glej, kak ljubi sreča tebe, ti drži odprt svoj rok, Kranjc, ozri se okrog sebe, nje dariš tej krok in krok. Skriteš tej gora za klade, zmeri polje ti ravnin, paš bogatih zelenjadeš, tej domove ti dolin. In po trgih štej vozove, in po cestah štej drhal, štej konosih čovnove Save in Ljubljance val. Naše čvrste štej junake, milih deklic, cvet poglej. Uma bistrega rojake z mano štej in opovej. Kaj da čast očetov glasa nima v pesmih starih dnov? Kaj da v zgodbah z danga časa, brati slave, nisi imel? V sedem gričih je prebival volk in jastreb tankovit, ko je že na uportu nival več 100 let emone zid. A kaj da tujc ne ve od mesta, ko da tu ne gleje dom, ko da skozi belje cesta tje, kjer val morja se lom? A kaj da zemljo našo še zakriva črna noč? Kaj da slave ljubezniva zarja Krancem ne napoč? Itaka ni bila bogata žita, vina, konj, ljudi. Tesna, majhna, gorata, vendar davno že slovi, ker jo ljubil je do smrti. Vsaki si ostal je zvest. Mimo Itake vse črti, kar Odisej vidi mest. Kranjc, ti le dobička išeš, bratov svojih niti mar. Kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov denar. Kar ni tuješ, zaničuješ, starih šek se zgublja svet. Pevcev svojih ne spoštuješ. Za dežele čast si let. Tiho pesem, bolečine ne razglašaj naših ran. A če ne čast te naša gine, domu, Kranjc moj, zvest postan. Lepa hvala Bojanu Maroševiču.